Športne nogavice Goal for Goal so neverjetno mehke. Treniram po več ur dnevno, tako da so nogavice pomemben del moje športne opreme. Zaščitene so na pravi mesti, kar je za me kot profesionalnega nogometaša zelo pomembno. Nogavice Goal for Goal mi omogočajo, da izboljšam svoje športne zmogljivosti, kaj te z nami lahko ustvarjajo večjo hitrost, ter hitreje spremenim smer gibanja.